Znova lepo zdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci iz Stožic. Zadnja tekma petega kola državnega nogometnega prvenstva je pred nogometaši Domžal in pa Olimpije. Takole so nogometaši Olimpije prišli na igrišče. Nasprotniki recimo začeli napadati, ampak v nogometu teh 100 dni ne velja. Tule je zdaj priložnost, padal je zdaj le Čekiči v kazenskem prostoru in sodnik je hitro pokazal na najstrožjo kazen. Čekiči, ki je dosegal edini gol za Olimpijo v... Ja, zdaj je začuden Dejan Đuranović na tole odločitvijo. Sorčana na delo, počakal. Ja, zdaj le Ivanović gol. 1-0 za Olimpijo. Tudi tokrat zadetek iz najstrožje kazni, strelec pa Đorđe Ivanović. Čekiči, seveda nad njim je bil storjen prekršek, tako da ni prevzel te odgovornosti. Štiri igralci organizirajo igro, tako da... Ja, in takoj na drugi strani akcija, Domžal takoj šel po izkus. Lepa priložnost. Zatresel se je tudi okvir vrat, Kolobarić je bil. Ibričić, Ibričić v sredino. Nevarno je bilo, nogometaši Olimpije so vse skupaj razrešili, pa še en strel in gol, izenačenje, hitro izenačenje, strelec pa je Janez Pišak. To je bil močan strel in že v 8. minuti odgovor Domžal. Ja, zelo čustveno je Pišek odreagiral, vidi se, kako je v igri. Domžalčani so motivirani. Janez Pišak, ki je v domžalsko moštvo prišel v lanski sezoni, dosegal je gol ta mladi še vedno sredini. Ampak to je bila podaja proti Čekičiju, ki je streljal. Prvi vratnici to pomeni udarec proti drugi, je težko vratarju, da dobi to žogo. Tako da Domžale igrajo v določenih teh momentih, ko je ključno priti do priložnosti dosti natančno. Tako da si znajo še pripraviti kakšno dobro priložnost. Ilšnik proti sredini, kakšen gol! Ivanović je zadel, prekrasna podaja Ilšnika. Vrgal se je Ivanović in 2-1 v 19. minuti. Sorčan znova premagan. To je bila res lepa akcija Olimpije. Hitro so vse skupaj izpeljali in Ivanović zdaj le tudi z golom iz igre. V zamislih glavnega trenerja. V tole je bila nova priložnost in nov gol. Bosić! Bosić je zadel 3-1. Sorčan je že tretjič v pol ure postal, pobral žogo iz svoje mreže. Radivoj Bosić, ki je v tej sezoni tudi zadel v... Znova Ibričić spodajo. Znova je Vombergar tisti, ki je odbil, pa potem tale nevaren strel in žoga je v mreži. Žoga je v mreži, 3-2. Vuklišević je strelec. Njegov tretji gol v dresu Domžal, 72. minuta, 3-2 rezultat. Žoga se je odbijala v kanskem prostoru, Pišek je znova streljal, potem pa ni bilo nikogar od nogometaša Olimpije. Poglejmo še enkrat, ki bi jo odbil pred vrati. Po prejetem golu je vendarle Olimpiji uspelo Domžalčane nekoliko spraviti stran od svojega kazanskega prostora. Zdaj poizkušajo, tole je morda priložnost, izkazal se je Frelih ob strelu Kolobarića. Pa mi smo stvarno bili u jako teškoj situaciji, igrom slučaja ne znamo ni sami kako, utakmica manje, Europa jedna druga. Još ekipa nije formirana bila i odjednom smo se našli danas prije utakmice na samom začelju tablice. Sigurno da je to ostavilo traga i da je psihološki bilo izuzetno teško. To tako, ni sam ne znaš sve onako korektno, ideš maksimalno iz dana u dan i odjednom nas je tako zateklo. Jer je stvarno sve skupa bilo teško i ova utakmica i priprema za ovu utakmicu je bila izuzetno teška, puno igrača nije bilo na dispoziciji, imali smo šarenu obranu. Prvo poluvreme je sigurno bila Olimpija kakvu želim, ali znamo da ne možemo držati taj tempo, nažalost, išli smo onako hrabro. Pa što se kaže, ako trebamo poginiti, da hrabro poginemo i došli smo do tog zasluženog vodstva 3-1 i onda jednostavno nije bilo tu više energije da to držimo duže od nekih, ne znam, 45-60 minuta i onda smo se morali karakterno i grčevito braniti. Imali smo puno problema oko opet igrača koje je sustizao umor, ali dečkima čestitam, junački su izdržali i nije ovo ništa posebno, ništa strašno za Olimpiju, ali za nas, s obzirom na sve okolnosti, puno nam znači ova pobjeda.
Ja, sigurno da trije prete zadetke u prvom polčasu su dali Olimpiji veliku prednost. Malce smo bili mogoće naivni u tih situacijah, posebno pri prvom golu. I potem se je, nekako smo se vrnili u igro. Drugi zadetek zopet nekako u centralnem delu 16-metarskega prostora pustimo igravca samega. Tretji zadetek malce po odbiti žogi. Ampak v sami tekmi smo mogoče v tistem, kar nas je krasilo v prejšnjih tekmah, mogoče v nekem duelu smo bili danes slabši od Olimpije. Olimpija je tu prednjačila, dosegla je tri zadetke, imela prednost. Mi smo mogoče se poskušali preveč nadigravati, biti nekako všečni. Nismo igrali direktno proti njihovemu golu. Čeprav smo tudi v drugem polčasu poskušali, zmanjšali, prišli tudi do priložnosti za 3-3, ampak ni nam uspelo. Ampak gremo naprej.